V Ljutomeru domuje družina Štih. Prvič je bila ta družina omenjena že v 12. stoletju. Družinska kmetija je v zadnjih 50 letih doživela velik preobrat. Skupne obdelovalne površine so se močno povečale, saj kmetija danes obdeluje več kot 300 hektarjev kmetijskih površin. Površina imajo tako v Sloveniji kot na Hrvaškem. Trenutno kmetujeta oče in sin Franc starejši in Franc mlajši. Ko je Franc starejši prevzemal kmetijo pred skoraj 50 leti, je imela le ta 17 hektarjev obdelovalne zemlje. V vseh teh letih je šla kmetija čez več preobrazb. Rodili so krave, goveje pitance in prašiče. Danes pa so visoko specializirana poljedelska kmetija. V pogovoru z obema gospodarjema človek takoj dobi občutek, da gospodarja o vsaki svoji poljedelski kulturi vesta zelo veliko. Še v času prejšnje države so Franca starejšega v časopisih razglasili za svetovnega rekorderja v proizvodni zelja. Takrat je dosegal kar 103 tone zelja na hektar. V času, ko pa so pri hiši predelovali sladkorno peso, je ponovno presegal 100 ton predelka na hektar. Na kmetiji so letos posejali ozimno pšenico, ozimno in spomladansko čebulo, mak, oljne buče, pivski ječmen in koruzo. Oba gospodarja lahko danes ocenimo kot vrhunska poznavalca in uporabnika kmetijske mehanizacije. So mehanizacijo tradicionalno servisirajo kar sami. Imajo namreč zelo veliko delavnico, ker predvsem v zimskem času sami opravijo tudi najzahtevnejše remonte. Za kontrolo stanja svojih posevkov velikokrat uporabljata tudi dron. Kakšni fazi ta pšenica? Tik pred cvetenjem. In kako zgleda? Moram reči solidno. Solidno? Še kar dobro, ja. Ene so že začele cvetest. Ja. Suša se kaj pozna? Ja, tu so bolj težka tla, tu glih tak fest ne, ampak imamo pa predele, ko je lažje tlo, tam pa se pozna suša. Kaj bo naslednja obdelava na tem, na te parceli? Enkrat še dognevanje za kvaliteto, potem pa še samo žetev. Te so že zaščitene s fungicidom? So zaščitene, ja. To smo zdaj pred kratkim vse napravili. In to zaščito ne izpere daž? Ne, ne. Koliko časa? Tak gledamo, da niso napovedane padavine. Koliko časa mora biti gor? Par ur že. Par ur je dovolj. Ja. Boljše je čim dlje, ne. Ampak par ur ne sme biti dežja. Kaj se pričakuje za en pridelek na, te, na, na hektar? Ja, bi rekel tak 6 ton pa dalje gor. Pa dalje gor. Ja. Težko pa je zdaj oceniti. Je še prezgodaj, seveda. Prezgodaj, ja. Zdaj so ona polne, zdaj če do kake padavine, bodo na teh parcelah kar lahko rekorde. Ne? Kaj pa, glede na to, da je bila letos slaba zima, je na lansko leto kaj bolj naprej, vegetacijsko? Malo je, ampak glede na, malo se pozna to, ja. Je malo je vse. Prej. Bi bila verjetno bolj vegetacijsko naprej, če ne bi bilo suša, ne? Ja, še to tudi, ker je to vse stres. Tudi letos je, rečemo, enkrat več špricanja bilo pri pšenici, ker strgač je prišel prej kot prejšnja leta. In nismo mogli vse naenkrat uporabiti, smo mogli iti škropiti posebej strgača in posebej fungicid. Nismo mogli kombinirati, da bi z enim delom vse napravili. Obstaja tle tudi karenca pred... Ja. Obstaja. Obstaja? Ja. To je tako, zdaj zadnje špricanje je bilo, zdaj še se samo čaka dejansko, ko bo pšenica zrela za požet. To ne mene, če vprašate, če bi se še enkrat rodil, ali bi izbral isti poklic, sigurno bi da rekel, še enkrat bi bil kmet. Kaj mora pa
mlad kmet znat? Kakšne veščine mora imeti? Kmet, mladi kmet, prveč mora biti izobražen, mora biti zelo aktiven, bo rekel tudi lačen znanja, velikih znanj, ker kmet to ni, deluje to ponižujoče, ne? Bo rekel, v šoli so mi rekli, če se neš dobro učil, boš za kmeta dober, ne? To ni res. Kmet mora danes upravljati oziroma znati največ poklicov. Največ poklicov. Če bi vam naštel, mi tega ne boste verjeli. Kaj vse mora kmet obvladati, če hoče biti uspešen. Pol pa še mora biti ljubeč, mora imeti familijo. In familija, če ga mora podpirati, in pol ni problema mlademu prevzemniku to delo nadaljevati. Glejte, Slovenija potrebuje 600 hektarjev čebule. Posejane dejansko pa imamo samo 200 hektarjev. Zakaj bi si rinili v neko mleko, v neko meso, če so pa tu rezerve? To moramo uvažati. In glejte, 400 hektarjev čebule letno moramo uvesti. In tu še je možnost, ne? Ampak to so specialne kulture, specialna mehanizacija, ki jo rabiš, bo rekel, 2 dni na leto, ostalo pa je garažirano. Ne? In zdaj čebula pa mora imeti seveda namakanje, čebule pridelovati brez namakanja ni mogoče. Pred kmetijo že več kot 100 let stoji nemi svetnik Nepomuk. In zdi se, da njegova prisotnost na tem kraju pomaga tako naravi kot gospodarjema.